O baba. Babe. Babe. Kar se tiče lanskega leta, no, in teh dveh sinhronizacij, kar ste naredili, so bile res uspešne, sploh kar se tiče naše ekipe. Bili ste pravi hit, sploh tukaj v prvi vrsti Prepelič, je sam še to govoril. 3-4, babe. 3-4. Ne samo enkrat, ampak celo mogoče večkrat na dan smo si vas ogledali, ker je bilo res zabavno in smo rabili nekaj pač za sprostitev in hvala vam za to. Jaz sem avion! Jaz sem ga videl tako, da sem videl ene štirje, ki so sedeli skupaj, so se smejali in sem pritekl in sem videl pa, no, tako da... Si prav laufal, ne? Je laufal sem, no, tako da... Slišu babe, okej. Okay. Prave, napihljive, ej, ni da ni! Jaz sem videl od pač ene skupine, ne vem, mislim, da je bil celo tudi Prepelič. En izmed tistih, ki je prvi to videl, tudi Dončiću je bilo to vrh. Ej, ta malo, pa da ne boš preveč pil, no, obljubaš? Obljubim. Ne, jaz sem čist rezen, vse lahko, da vdete me dol. Vsi smo se smejali temu, no, razen Randolfa. Daj mu del, ne prbi. Njemu smo na koncu tale prevajali, glede na to, da je bil on tist, ki je bil, ne? Babe! Babe! Ano? Veš, da bo prejati? Ja, smešno mu je bilo, smešno mu je bilo. Kdo pravi, da se ne znam smejati? Daj kamera. Ne, smo mu prevedali, no, ampak sam ta del, no, ker se nam ni dal vsega, no, tako, ampak... Tončaka pa je res after per tep. Stari, veš, da je že vse pupedina, na, na. Babe! Babe! Ano. Ano. Babe!